Dame i gospodje, dragi prijatelji, veseo sam da smo danas skupaj na Evropske poslanske večeri evropskih poslanca gospoda Jelka Kacina. Prije začnemo današnji dogodek, predvsem bi se hoteli zahvaliti termah Krka, zdravilišču oziroma termah Šmarješke toplice in direktoru gospodu Gorazu Šosterju. Preden začnemo pogovor, mislim, da je smiselno, da spregovorimo nekaj besed o našem današnjem gostu, oziroma to je v bistvu njegova večer, on ni gost, on je gostitelj na vsočni večeri, Jelko Kacin, poslanec Evropskega parlamenta, član skupine ALDE, Zavezništvo liberalcev in demokratov za Evropo, v Sloveniji je ta stranka Liberalna demokracija Slovenije, eden od ključnih ljudi slovenske osamosvojitve, in verjetno marsikaj bi še povedali o njegovih predhodnih funkcijah v Sloveniji in tujini. Ampak glede, da danes govorimo o evropskih temah, mislim, da je smiselno, da spregovorimo o tem oziroma omenimo, s čim se zdaj gospod Jelko Kacin ukvarja. Gospod Jelko Kacin, kot smo že povedali, kot član Evropskega parlamenta, hkrati član odbora za zunanjo politiko Evropskega parlamenta in poročevalec Evropskega parlamenta za Srbijo. Člani odbora za transport in turizem, potem odbora za zaposlovanje in socialne zadeve, podpredsednike delegacije Evropskega parlamenta za države Jugovzhodne Evrope in člani tudi delegacije Evropskega parlamenta za odnose s Korejskim polotokom. Nadomestni član je odbora za delegacije Evropskega parlamenta za Irak in Ukrajino. Mislim, da je pomembno, da smo tudi to povedali, zato, ker mu lahko s teh področjih lahko zastavite vprašanje v nadaljni debati. Glede, da je to poslansko večer evropskega poslanca, predvsem je namenjeno njemu in vam, potem, ko gospod Kacin začne z uvodnimi besedami in predstavi aktualno situacijo oziroma teme, o kateri se bomo vsoj pogovarjali, pa tudi glede na razglednost našega današnjega gostega, lahko verjetno tudi vprašamo o kakšnih drugih temah, ki niso naštete v vodu današnjega dogodka. Še enkrat, dobrodošli gospod Kacin. In hvala, da ste se odzvali po vabilu in terme Šmerješke toplice in vsih nas, da nocočno poslansko veče naredimo prav tu v tem kraju. In predajem vam besedo, oziroma vašo uvodno besedo, da bi kasneje začeli pogovor na nocočne teme. Hvala lepa, Zir. Spoštovane gospe in gospodje, vesel sem te možnosti in priložnosti, da se danes pogovarjamo o teh temah, za katere verjamem, da je vedno bistveno več vprašanj kot pa odgovorov in da je zanimanja za te teme vedno več kot dovolj. Tako kot vas vidim, bi rekel, da ste vsi generacija, ki je izkusila tudi jugoslovansko državljanstvo, imamo skupno zahodno-balkansko zgodovino in imamo skupno evropsko prihodnost. Slovenija je že tam. Hrvaška se pogaja, Makedonija čaka na datum. Nekatere države zdaj ukinjajo sebi vize, nekatere države pa so se komaj rodile in znotraj tega balkanskega paketa še niso od vseh v celoti priznane. Ampak dovolite mi, da se vam najprej opravičim za zamudo, ki ni bila načrtovana, ne gre za akademsko četrt, ampak če kdo poslušal radio, je bil zastoj tamle od Grosuplega proti Višnji gori na Klancu in šele pred kratkim je bila blokada sproščena in zato pač zamujamo. Predem vam pa, kaj rečem o tem, pa mislim, da je prav, da tudi z moje strani nekaj rečem o moderatorju, magistru Zijadu Bečireviču, ki je eden najbolj poznanih Bosancev v Sloveniji. Ko rečem Bosancev, s tem terminom želim povedati ilustrirati človeka, ki se z Bosno in Hercegovino istoveti. Imate veliko ljudi, ki prihajajo iz Bosne in Hercegovine, ki nočejo nič slišati o Bosni in Hercegovini. Mnogo jih je iz Republike Srpske, ki govorijo, da so Srbi iz Bosne, ampak priznavajo Republiko Srpsko, ne priznavajo pa Bosne in Hercegovine kot svoje države, čeprav nosijo njihovo državljanstvo in imajo njihove potne liste in njihove osebne dokumente. Imate pa seveda tudi veliko ljudi, ki imajo dvojno državljanstvo, predvsem mislim na ta hercegovski, hrvaški del, vsi imajo hrvaške putovnice
in zaradi tega se Balkan deli na dve kategoriji. Danes, zdaj, konec oktobra, to še velja. Celoten Zahodni Balkan se namreč deli na Hrvaško in na preostali del. Hrvaška je edina država Zahodnega Balkana, katere državljani nikoli niso občutili viznega režima, ki nikoli niso imeli težav z potovanjem izven svoje države, medtem ko za vse druge države, od Bosne in Hercegovine pa navzdol do Makedonije in Albanije, velja, da lahko potujejo, če dobijo vizo, ko dobijo vizo, da je praviloma nikoli ne dobijo v prvem poskusu, ampak dajo prošlo, pa morajo priti še enkrat dopolnjevati to vlogo z dodatnimi dokumenti, plačati morajo naprej in nimajo jamstva, da bodo to vizo dobili. Potujejo pa lahko samo v primeru, če jim socialne razmere doma to pravzaprav omogočajo. Jaz pripadam tisti, če smem reči, srečni generaciji, ki je imela potne liste od ranega otroštva. Jaz sem se najprej nahajal v potnem listu mojega očeta, ko sem zrasel, sem imel svoj potni list, ampak se spomnim, da še, da se ne bom zlagal, 35 let nazaj, sem lahko kot imetnik jugoslovanskega potnega lista brez težav šel do Londona v eno smer, pa do Teherana v drugo smer in nisem potreboval nobenega vizuma. Ko sem bil jaz v gimnaziji, v tem letniku, sem jo zbrisal v petek popoldan od doma, sem šel v Kranju štopat in v soboto pozno popoldan sem bil v Istanbulu. In popoldan v nedeljo sem šel nazaj štopat in zjutraj sem bil v ponedeljek zjutraj v šoli. In nihče od mojih staršev, kaj šele profesorjev, tega ni vedel. In to nisem naredil enkrat, ampak trikrat v četrtem letniku. Skratka, govorim o tem, da nam je bila Evropa bistveno bliže, kot nam je zdaj. Ni bilo toliko obmejnih kontrol, dal se je veliko hitreje potovati in bile so kolone tovornjakov, ki so brez enega postanka, razen črpanja goriva, pravzaprav prevozile te dolge poti. Rekord, ki sem ga postavil, je bil od Kranja do Teherana v treh dneh. Tudi to mi je uspelo. Govorim pač o tem, kako je to bilo nekoč. Danes je to nekoliko drugače. No, zaradi tega, to, kar pripovedujem, ni neka nostalgija, ampak preprosto mislim, da se Evropska unija lahko v prihodnje dokazuje na različne načine. V tem trenutku se mora dokazati z načinom hitre in učinkovite poti izhoda iz trenutne finančne in gospodarske krize. V nadaljevanju pa mora zelo jasno ponuditi pot nadaljne širitve. Vsak krog širitve Evropske unije doslej je bil dokaz ali pa korak hitrejšega gospodarskega razvoja. Vse nove članice so se vedno hitreje razvijale kot stare članice. Vedno se je širil skupni trg in vedno nas je bilo več. Ta zadnji Big Bang, veliki pok leta 2004 z 10 novimi članicami, do danes še ni končan. Čeprav je sledil še en krog 2 leti kasneje z Romunijo in Bolgarijo, nas še vedno ni 12, še vedno nas je samo 11,5. Imamo namreč eno državo, se imenuje Cipr, ki je članica Evropske unije, celotno njeno ozemlje pa ni del Evropske unije. In na del njenega ozemlja ne smeš leteti. Prileteti neposredno, brez da bi se bal sankciji grške države ali pa ciprske države. Govorim o severnem Cipru. Tukaj imamo še nedokončane obveznosti. Imamo pa tudi zavezo, da vse države Zahodnega Balkana lahko računajo na polnopravno članstvo Evropske unije, ko in če bodo izpolnile pogoje za to. Pogoji niso samo z naše strani, pogoji, tako v narekovajih, pomenijo tudi, da se morajo te države tako prilagoditi, da bo njihovo gospodarstvo, da bodo njihova gospodarstva preživela približevanje in prihod na naš skupen trg. Kajti tukaj so neka druga odprta pravila igre in če na to nisi pripravljen, te enostavno lahko dobesedno zmanjka. Jaz sem velik navijač
za širitev Evropske unije, ne le na države Zahodnega Balkana, pač pa tudi na Turčijo, ki bo ena v prihodnje od najpomembnejših novih članic Evropske unije. Glede na to, da prihajam iz Slovenije z 2 milijonoma prebivalcev, moram reči, da sem jaz veliko manj obremenjen, kot pa so recimo državljani Nemčije, kjer jih je vendarle 82 milijonov, in če se pojavi država, ki ima v perspektivi lahko več prebivalstva kot Nemčija, je to za njih velik in težek knedl, ki ga morajo pogoltniti. In v tem trenutku še niso zrele razmere, da bi to v nekaterih zahodnoevropskih državah šlo skozi. Ampak ne glede na to, sem jaz prepričan, da more največje evropsko mesto, Istanbul, kmalu postati del ozemlja Evropske unije in da bo za nas in njihove neposredne sosede zelo, zelo dobro, če bo Turčija v Evropski uniji. Takrat bo Evropska unija temeljila tudi na Sirijo, na Irak, na Iran, na Azerbejdžan, Armenijo, Gruzijo, ampak tudi to ne sme biti za nas končni cilj. Zijad je že povedal, da sem nadomestni član v delegaciji za Ukrajino, ker mislim, da bo to prva od naslednjih držav nekdanje Sovjetske zveze, s katero se bomo zelo resno ukvarjali, ko bodo stvari zrele za naslednji krog širitve. Ampak jaz hočem videti in pripovedovati o Evropski uniji, kakršna bo takrat, ko bom jaz star 100 let. Toliko daleč je treba pogledati, vi ste malo starejši od mene, veste, da gre življenje tako hitro mimo in da se jutri to že spremeni v realnost. Torej, vprašajmo se, kakšna bo Evropska unija leta 2050 ali pa 55, ko bom jaz star 100 let. Jaz si želim, da bi takrat Evropska unija vključevala tudi že ozemlje Ruske federacije in vse, kar je vmes. Tudi Belorusijo, tudi Ukrajino, Turčijo in še marsikatero državo, katere ime se konča na stan. Kazahstan, Uzbekistan. Stan pomeni država. Ne vem, če je v turščini to ali jah, ampak verjetno bi mi bili Slovenistan. Perzijski. V perzijskem jeziku bi, torej jaz vem, da so Bulgari so Bulgaristanci, ker je Bulgaristan država. Skratka, vse te države bi morale imeti svojo prihodnost znotraj Evropske unije in če nas je zdaj skoraj da 500 milijard, bi je želel v prihodnje videti Evropsko unijo, ki bi imela 1 milijardo ljudi, ki bi segla do Vladivostoka in ki bi enakovredno, enakopravno tekmovala v gospodarskem in političnem smislu za svoj delež na globalni ravni tam leta 2055. Da bi to bilo mogoče, treba investirati danes in vsi z nestrpnostjo čakamo na odločitev češkega ustavnega sodišča, ki bo ugotovilo, da Lizbonska pogodba ni v neskladju z češko ustavo, s čimer bo gospod Václav Klaus prisiljen podpisati dokument, s katerim bo Češka republika kot zadnja ratificirala Lizbonsko pogodbo. Jaz ne dopuščam niti 1% možnosti, da se to ne bi zgodilo. To se bo zgodilo. Mi zdaj usklajujemo že datume za zaslišanja kandidatk in kandidatov za evropske komisarje v mesecu novembru, torej to se bo zgodilo prihodnji mesec. In zadnje zaslišanje bo v začetku meseca decembra. Nisem pooblaščen, da vam zdaj govorim o datumih, ampak hočem vam govoriti o tem, da bomo tudi v prihodnje imeli Evropsko komisijo, na čelu katere bo predsednik in zraven bo še 26 komisarjev in komisark, od katerih bodo nekateri tudi podpredsedniki. Zagotovo pa bomo dobili še 2 nove inštituciji. Ena bo predsednik sveta Evropske unije z 2,5-letnim mandatom, drugi bo pa visoki predstavnik za zunanje in varnostno politiko, ki bo hkrati tudi predsednik Evropske komisije. Kar pomeni, da bo to mož ali gospa z 2 mandatoma, hkrati bo član komisije, hkrati bo članica sveta in bo enakovredna in enakopravna ali enakovredni in enakopravni, če bo on, z šefi držav in vlad.
Torej, dobili bomo novega profesionalnega predsednika, podpredsednika, šefa komisije, predsednika parlamenta, pa že tako imamo. Na ta način se bo Evropska unija usposobila za bolj prepoznavno nastopanje na svetovni politični in na svetovni gospodarski sceni. Tako, toliko na kratko za uvod, potem pa mislim, da je veliko bolje, da odgovarjam na konkretna vprašanja. Na kakšno vprašanje, če bo pa preveč specifično in notranje bosansko-hercegovsko, bom pa prosil Zija, da še vam kaj doda. Gospod poslanec, vse to zelo lepo ste predstavili, ampak nas tukaj zanima, ali bo naša država imala stik z odprtim morjem, glede na predlagani arbitražni sporazum. Naša država, samo hipec, bom dal konkreten odgovor, ampak malo daljšo predigro, preden pridem na bistvo. Naša država Slovenija obstaja zdaj od leta 1991, ampak že prej, ko je bila republika znotraj federacije, je imela elemente državnosti. Naj odkrito povem, da je edino pravo slovensko ribiško naselje na mejah Jadranskega morja bilo naselje Barkovle v Tržaškem zalivu. Tam je Barkolana in Barkolana se imenuje po Barkovlah. Tam so naše najstarejše čovne ribiške, ki se imenujejo Čopa, to je prispevek pač slovanskega prebivalstva k pomorski zgodovini od davnih začetkov. In ko je po koncu druge svetovne vojne prišlo do zasedbe Trsta strani Jugoslovanske ljudske armade, kot so to videli iz Washingtona, iz Londona, iz Pariza in iz Rima, z naše strani bila to osvoboditev Trsta, je prišlo do hude zaostritve, do umika slovenske in jugoslovanske vojske iz Trsta in nastali sta cona A in cona B. Cono A so nadzirali Angloameričani, cono B smo dobili Jugoslovani. Ne Slovenija, ampak Jugoslovani. Sredi 50-ih let je prišlo do odločitve, da cona A pripade Italiji, cona B pa Jugoslaviji. Ker je s tem Slovenija izgubila svojo obalo, je sestavni del tega dogovora prinesel tudi zavezo, da Jugoslavija dobi svoje pristanišče in da je bilo sprejeta odločitev, da bo Koper novo jugoslovansko pristanišče na severnem Jadranu. To vam pripovedujem zaradi tega, ker moramo pri iskanju odgovora na to vprašanje, ki ste ga zastavili, upoštevati zgodovinska dejstva in to je načelo pravičnosti, o katerem hrvaška javnost zaenkrat ve še premalo. Enostavno je bilo preveč emocij in ni bilo priložnosti, da bi se vse te stvari lahko vedno razložile. Po odločitvi o razdelitvi cone A in cone B se je pa zgodilo, da je italijansko prebivalstvo v Jugoslaviji ugotovilo, da jim v Jugoslaviji ni več obstati in je prišlo do množičnega odhoda. Ezuli so odšli na ozemlje Italije in niso šli širom Italije, ampak so se praviloma naselili takoj čez mejo na področje, kjer je živela slovenska manjšina v Italiji. Kar je bil še dodaten pritisk na asimilacijo slovenskega prebivalstva v Italiji. Vse to je treba upoštevati, ko se išče odgovor na to vprašanje. No, zdaj pa odgovor. Slovenija je imela, ima in bo tudi v prihodnje imela dostop do odprtega morja. Razlika bo samo v tem, da je doslej Slovenija imela dostop skozi jugoslovanske vode, ker je šlo za jugoslovansko morje, ker meja na morju med republikami ni bilo. Po določitvi meje na morju pa bo Slovenija imela svoj neposreden izhod v mednarodne vode skozi slovenske vode,
ker bo z določitvijo meje jasno, da je na eni strani slovensko, na drugi strani pa hrvaško morje. Da bi do tega prišli, vam bom zdaj pokazal nekaj posnetkov, ki vam omogočajo razumeti način, kako razmišljamo pri iskanju rešitve. To, kar boste videli, je pač moj predlog rešitve meje na morju, ki izhaja iz naslednjih spoznanj. Če bo tehnika delovala, bomo videli. Evo ga. Torej, čeprav se je tule bomo začeli. Torej, na desni strani tega prikaza imate narisano ozemlje svobodnega tržaškega svobodno tržaško ozemlje, tako imenovana cona B, ki je z ozimskim sporazumom leta 1975 dobila tudi mejo na morju. Od takrat naprej vemo, katero morje pripada coni B, ki je bila dodeljena Jugoslaviji. Tukaj bi vam rad ob tem povedal, da so takrat v 70-ih letih v Italiji vlade padale ena za drugo. Imeli so po tri, po štiri vlade v enem letu. Ampak kljub temu so se brez kakršnih koli težav pogajali o sklenitvi sporazuma o meji z Jugoslavijo in nobena stranka ni tega izkoriščala za napad na njihovo vlado. In vse te italijanske vlade so zadevo pripeljale do ozimskega sporazuma. To pripoveduje zaradi tega, ker se pri nas enostavno ne zna zgoditi, da bi razumeli, da je vprašanje meje za sosedno državo strateško nacionalno vprašanje in da bi se morale vse stranke, tako v koaliciji kot v opoziciji, do tega tudi na enak način opredeljevati. Torej, če tole zdaj pogledamo, potem se zastavi vprašanje, koliko je tega. Mi smo se enkrat že znali dogovoriti in takrat smo našli eno rešitev v podobi sporazuma Drnovšek-Račan, ki temelji na nem spoznanju, da je Savudrija v posestvu Hrvaške in da ne glede na to, da je Piranski zaliv bil celovit ves čas in je pripadal Piranski občini, v tem trenutku iz načel realnosti ne moreš reči, da ima Hrvaška kopno na Savudriji v svoji posesti, da pa morje, ki je tam na robu kopnega in meje, ne more biti Hrvaško. Ker potem se lahko zezamo še naprej in rečemo, koliko je tega kopna in ga merimo enkrat v plimi, drugič pa v seki, pa vidimo razliko in ugotovimo, da se ozemlje Hrvaške prostorsko spremine. To ne pelje nikamor. Skratka, dogovorili smo se, da 4/5 morja v Piranskem zalivu pripada Sloveniji, 1/5 pa Hrvaški. O tem smo potegnili horizontalno točko proti zahodu in dogovorili smo se, da hkrati omogočimo, da ima Slovenija stik z odprtim morjem na ta način, da so mednarodne vode prišle po dimniku do slovenskih teritorijalnih voda. O tem smo se dogovorili. Stvar je malo komplicirana, ker je Hrvaška hotela še naprej imeti stik z Italijo, skupno mejo z Italijo in zato je nastal tisti trikotnik, s katerim smo mi pravzaprav Hrvaški omogočili, da je ta svoj strateški interes obdržala vnaprej. Ne me vprašati, zakaj Hrvaška to hoče. Hrvaška je suverena država, če misli, da to potrebuje, ima pravico, da to zahteva. Na nas pa je, ali se kot dobri sosedje sporazumemo na način, da vsak od tega kaj ima. Ampak ta sporazum ni prišel nikamor. Mi smo ga na našem odboru za zunanjo politiko državnega zbora obravnavali. Jaz sem takrat vodil te seje in vse te priprave in nas sklep se je glasil,
pooblaščamo vlado Republike Slovenije, da pristopi k sporazumu in ga podpiše. Dodatni sklep je bil, naj ga po podpisu čim prej pošle v ratifikacijo v državni zbor. Na hrvaški strani to nikoli ni prišlo v sabor. No, zdaj pa pojmo nazaj na cono B. Cona B ima 516 kvadratnih kilometrov ozemlja, odkar pa imamo po osinskem sporazumu določeno mejo med Jugoslavijo in Italijo, je pa mogoče izračunati tudi pripadajoče morje. Pripadajoče morje ima 786 kvadratnih kilometrov površine. Če pogledate razdelitev kopna, ima Slovenija 245,86 kvadratnega kilometra, Hrvaška pa 270,14 kvadratnega kilometra. V odstotkih imate napisan, koliko je to odstotkov. Če bi me kdo rec pod vprašanjem zbodu pa spravil za drego, vnaprej odgovorim, da je sporno ozemlje ob mirni v tem izračunu upoštevano dvakrat. Upoštevano je na slovenski strani in je upoštevano na hrvaški strani. Tako da, če bi prišlo do drugačne odločitve, pride do malenkostne spremembe. Ampak zaenkrat so odstotki takile. Če želimo morje razmejiti na enak način, čim bolj preprosto, potem gremo tole na savudrijski rt, vidite tukaj le gor, in to površino, ki jo tukaj imamo, razdelimo v tehle odstotkih. Nam pripada 47,6, hrvaški 52,4 in ugotovite, da že pridemo v odprte mednarodne vode. Ker pa ne moremo, ker smo se enkrat že dogovorili, kaj bomo naredili z Piranskim zalivom, imeti take preproste rešitve, ker je življenje veliko bolj komplicirano, se da teh 786 kvadratnih kilometrov razdeliti takole. Če potegnemo horizontalno, vidite, da bi bilo to, kar je severno slovensko, kar je južno, je hrvaško. In v tem primeru vidite, da cel savudrijski polotok ostane brez morja. In to spet ne more biti življenjska rešitev. Zato se mi zdi, da je edina možna življenjska rešitev, če izhajamo iz sporazuma Drnovšek-Račan, ki ga nadgradimo na tak način, da teh 47,6 odstotka morja ali 374 kilometrov razdelimo na tak način, da čim manj poviramo Hrvaško. In v tem primeru se nam to izide takole. Toliko je tega morja. Vidite, da imamo izhod na odprto morje. Vidite, da ima Hrvaška v vsej svoji obali morje. Vidite, da v ničemer ne omejujemo Hrvaško. Zdaj seveda vprašanje, kaj Hrvaška hoče še naprej. Če Hrvaška želi še vedno imeti stik z italijansko mejo, se lahko pogovarjamo in dobi Hrvaška ta trikotnik z 6,5 kvadratnimi kilometri. Ampak v tem primeru se ta površina doda našim teritorijalnim vodam. In vidite, da je ta del naših teritorijalnih voda že toliko širši. Tako zdaj to zgleda povečano. Če pa Hrvaška, tako kot je že enkrat rekla, da je ta trikotnik nič ne pomaga in hoče imeti stik z tem svojim trikotnikom, se lahko tudi tukaj pogovarjamo na ta način, da jim dobimo tukaj nek pas, ki to povezuje. Ampak v tem primeru vsaka država mora dati pol akvatorija in če tole površino te povezave prevedemo v površino, ki jo vlaga Slovenija, potem Slovenija spet dodatno dobi tale pas. In se v odstotkih še vedno pogovarjamo o isti površini morja, ampak možnost še vedno imamo. No, če zdaj pogledamo, kako bi to zgledalo zares, je modro morje slovensko morje, rumeno morje je hrvaško morje, zeleno morje je pa skupno morje Slovenije in Hrvaške. Skratka, če se tako igramo, vidite, da je možnih rešitev, kar jih hočete in da tisto, kar potrebujemo je, da se odrečemo emocijam in poskušamo čim bolj racionalno razpravljati o tem. No in zdaj bi bom na koncu pokazal še enega, ki je najbolj, bom rekel,
čuden način. Če pa Hrvaško zelo boli ta naš izhod na odprto morje, potem se pa lahko dogovorimo o tem, da imamo pa več skupnega morja. In v tem primeru bi pa tole tukaj bilo slovensko morje, tole tukaj bi bilo tudi hrvaško morje, zato bi bilo pač skupno morje. In v tem primeru bi bil vse to slovenski izhod na odprto morje. Skratka, možnosti za iskanje rešitev imamo zelo veliko. Katero rešitev bi lahko poiskali? Jaz v tem trenutku ne bi preveč na dolgo in široko razpredal. Predvsem ne zato, ker imamo trenutno takele stanje. Vemo, kje je kopno, vemo, kje je Hrvaška, kje je Slovenija, vemo, kje je italijanska meja, ampak tukaj vmes pa meje še nikoli nismo imeli. To nam lahko omogoči arbitražni sporazum in ljudje, ki jih bomo pooblastili, da izberejo tisto rešitev, ki jo bomo tako v Sloveniji kot na Hrvaškem najlaže in najhitreje posvojili. Veste, ko se ločujeta mož in žena, je to zelo čustven in zahteven pravni postopek. Če imamo nekoga, ki v njunem imenu to vzame na svoja pleča, pa reče, takole predlagam, in potem vsak pogoltne ta svoj del odločitve, to lažje dosežemo. Še lažje pa je, če se državi prej sami dogovorita, pa potem nekomu tretjemu data možnost, da se to razglasi. Potem so pa bližnji sorodniki, otroci, še manj upravičeni, da bi karali svoje starše, ki niso upoštevali njihovih interesov pri ločitvenem postopku in zaradi tega je ta arbitraža zelo pomembna. Mi pa imamo ves čas še vedno možnost, da se državi dogovorita sami in da do tega arbitražnega odločanja sploh ne pride. Skratka, pripravili smo si obilo možnosti, da se iz strašno čustvenega razpoloženja vrnemo nazaj v zelo racionalno, razumsko razpoloženje in da poskušamo iskati rešitve in se do njih dokopljemo čim prej. No, zato, ker je to dolg odgovor, bom sem tisti, ki imate zadrege, pa ki pravite, da je treba našega premijera obest zaradi tega, kar počenja, rekel naslednje. Vse vas bi rad spomnil na tiste čase, ko smo imeli prvo vlado, ki se imenovala Izvršen svet leta 1991 in jaz sem bil njen član. Takrat so šli na Brione predsednik predsedstva Kučan, predsednik skupščine dr. France Bučar, predsednik izvršnega sveta Lojze Peterle, ministra za notranje zadeve, minister za obrambo oziroma sekretar za obrambo, kot se je takrat imenoval, in član predsedstva Jugoslavije Trnovšek. Ti so bili tam in sklenili so Brionski sporazum. Ko so prišli nazaj, je bila cela Slovenija na nogah. Vsi po vrsti so jih obtoževali nacionalnega izdajstva, da so prodali slovenske interese. Se še spomnite, kako hudo je bilo? Nihče ni našel lepe besede za te ljudi. Ne glede na to, koliko smo jim zaupali do tistega trenutka. Ampak zaradi tega smo mi takrat izstopili iz vojne, skrajšali smo tisto vojno na 10 dni, kakšen dan več ali manj, izključili smo ozemlje, prebivalstvo, naše naravne in gospodarske resurse od nadaljnega uničevanja, kar se je v drugih državah, naslednicah Jugoslavije, od takrat naprej šele začenjalo. In od takrat naprej smo v tej strahotni prednosti pred drugimi in smo zato že v Evropski uniji, smo v NATO, smo predsedovali Evropski uniji in še kaj. Ko se je jugoslovanska vojska umaknila oktobra, te dni je bila obletnica odhoda JLA, se je to mnogim zdel absoluten čudež in nihče ni mogel razumeti, kako se je to zgodilo. Ampak prvi dan po sklenitvi Brionskega sporazuma je bila to nacionalna izdaja. Zato jaz vsem tistim, ki so danes tako glasni,
pri napadanju na premijeja, na vlado, ko gre za dogovor o meji z Hrvaško in pri iskanju poti, da se Hrvaška hitreje približuje Evropski uniji, vedno znova želim na tak, če hočete, grob način povedati, da so se že kdaj v življenju zmotili in ni treba, da se zdaj, skoraj 20 let potem, še enkrat motijo. Najhuje pa je, če se motijo tisti, ki so takrat sklenili Brionski sporazum. Tistim pa zameri, da imajo tako kratek spomin in ne vidijo tega, kar se je zdaj zgodilo, da ima nekaj politikov vendarle toliko poguma, da investira v prihodnost in se ne oklepa ziheraške politike preteklosti, ampak išče priložnost in možnost za naprej. To je dobro za nas, to je dobro za Hrvaško, to je dobro za Bosno in Hercegovino, to je dobro za vsako naslednjo državo v smeri proti jugovzhodu, to je dobro tudi za Evropsko unijo, to je dobro za finančno in gospodarsko okrevanje, to je dobro za prost pretok ljudi, blaga, kapitala, idej, storitev, kar je bistvo Evropske unije. Spomnim se začetkom leta, dr. France Bučar je predstavil eno svojo pobudo glede reševanja mejnega spora s Hrvaško, ene mape je predstavil, mislim, ki so segale tudi do Zadra. In spomnim se vaše izjave, takrat ste rekli, je vedno treba prisluhniti starosti slovenske politike dr. Bučaru in njegove pobude so vredne vedno spoštovanja. Zdaj imamo situacijo, da dr. Bučar in nekateri intelektualci, vrhunski pravniki, ki so dejansko iz političnega kroga aktualnega predsednika vlade, se ostro zoprestavljajo temu sporazumu. Predsednik vlade celo pove, da v predlogu arbitražnega sporazuma bo določeno, bo stavek, ki se parafraziran glasi, da države povlaščajo arbitražno sodišče, da določi slovenski izhod na morje oziroma stik z odprtim morjem, kar ljudem, ki niso pravniki, ustvarja določene dvome, ne samo strokovnjakom, ampak državljankam in državljanom, da dejansko arbitražno sodišče bo odločalo, ali mi bomo imeli stik z odprtim morjem. Komu naj ne verjamem? Vi ste takrat rekli, da verjamete dr. Bučar in spoštljivo odnosi skazali, zdaj ljudje zanima. Ali še naprej da verjamemo tistim strokovnjakom, ki imajo takšna stališča za in ostro se zoprestavljajo tem sporazumu kot sami pobudi predsednika vlade na takšne reševanje spora. Komu na mi kot državljanke in državljane Republike Slovenije v tem trenutku naj verjamemo? Jaz sem politik, zato se pač ne bom dovolil porin tu kot. In vam bom dal odgovor, ki pije vodo na obeh strani. Gospod Bučar ima vso pravico, da govori vse, kar hoče. Jaz ga pa poznam tako dolgo, da si moram zdaj odgovoriti na bistveno vprašanje, zakaj on to dela. Ali on to počne zato, da bi hrvaško javnost prepričal, da je sporazum tako slab za Slovenijo, da bi nenadoma postal dober za Hrvaško? Ali on misli, da je sporazum tako slab, da je slab za Slovenijo in še bolj katastrofalen za Hrvaško? Ali pa dr. Bučar samo pripoveduje, da je kar malo žalosten, ker ga nismo povprašali, kaj on misli o tem? Ko je prišlo do sklepanja Brionskega sporazuma, ni bilo ne možnosti, ne priložnosti, da bi kdorkoli, kogarkoli kaj dosti spraševal. Takrat se je bilo treba odločiti čez noč, ker je to pomenilo naslednji dan podaljšanje prekinitve spopadov za nedoločen čas, ker je to pomenilo ohranitev marsikaterega življenja, ker je to pomenilo na dolgi rok prekinitev spopadov. In nekateri so se morali odločiti. Ko šlo za sporazum Drnovšek Račan, je bil najbolj nesrečen dr. Dimitrij Rupel, ker je rešitev z dimnikom iskal Drnovšek brez zunanjega ministra. Ker je že takrat vedel, da naš tedanji in potem že večkratni minister ni del rešitve, ampak je vedno bil del problema. Zato so se nekatere vlade tej rešitvi tako hitro tudi odrekle. Ampak ko gre za občutljive zadeve, ne moramo biti vsi zraven. Nekateri morajo imeti mandat, se morajo v teh stvarih pogovoriti,
in morajo zadevo izpeljati. Gre za elementarno medsebojno zaupanje. Jaz osebno mislim, da naš predsednik vlade ima mandat. Ta mandat je dobil na volitvah. Mandat za ta sporazum, arbitražni sporazum, je dobil tudi v državnem zboru. Dobil ga je od odbora za zunanjo politiko in od odbora za evropske zadeve. Dobil ga je tudi od opozicije in od koalicije. Ko smo mi pripravljali sporazum Drnovšek-Račan, to zdaj je razkrivanje v zadi, smo se najprej pri dr. Drnovšku pogovarjali o tem, ali bi veljalo poskusiti. In ko smo se zedili, da bi veljalo poskusiti, je Drnovšek odločil, da bomo poskus najprej začeli z opozicijo. In tedanji zadanji minister, ki je bil potem še večkrat minister, je dobil nalogo, da gre k šefu tedanje opozicije in ga s to pobudo seznanil. In stvari smo začeli pripravljati za soglasjem opozicije. Tudi tokrat so se stvari dogajale na enak način. Vse drugo, kar se dogaja v javnosti, je blef. Ampak tukaj ste omenili, da je vlada dobila pooblastilo v bistvu na volitvah, mandat, da dela, oziroma da bi vsaka vlada, da dela na podlagi ustave, zakonov in po svoji vesti najboljše za Republiko Slovenijo. Ampak se zastavlja vprašanje, ali so morda volilci izrazili sum ali celo umaknili to pooblastilo, ta mandat vlade, zaradi tega, ker v zadnjem času poslušamo zelo pogosto pobude o referendumu. Po mojem mnenju, sam referendum je izraz nezaupanja političnim elitam v Sloveniji, če bo prišlo do tega. Zaradi tega, ker to pooblastilo, ki je dano na volitva, potem na nek način je omajano v najboljšem primeru. Kaj mislite o samem pobudi o referendumu o tem vprašanju? Jaz ne smem nasprotovati temeljni pravici državljanov, da se o pomembnih stvarih izrečejo tudi na referendumu. To je načelna stvar. Ko pa gre za referendum, pa pač moramo tukaj pri nas razčistiti. Ali bomo imeli referendum najprej o vstopu Hrvaške v Evropsko unijo, ali bomo imeli pred tem referendum o vstopu Islandije v Evropsko unijo, če bo pogajanja končala pred Hrvaško, ali bomo imeli mi referendum o določitvi meje med Slovenijo in Hrvaško, ali bomo imeli referendum kar tako malo. Z referendumom se ne kaže igrati. Tudi na to temo imamo lahko referendum. Ampak na koncu poti, ko vse raziščemo, ko vse fiksiramo, ko imamo jasno sporočilo in ko vemo, kaj je alternativa. Vprašanje se mora glasiti. Ali ste za to, da Slovenija določi mejo s Hrvaško? To je referendum. To je referendumsko vprašanje. To je ključno vprašanje, na katerega moramo odgovoriti. In ko odgovorimo na to, potem lahko na podlagi tega iščemo tudi rešitve. Ne morete pa vi na referendumu odločati o vseh mogočih in nemogočih rečeh. Zato bom zdaj dal primer referenduma, ki je bil nedavno na Irskem. Je bil ponovitveni referendum. Eno leto potem, ko so bili izrazito proti, so bili dvakrat bolj izrazito za. Ker so ljudje lahko v umestnem obdobju ugotovili, koliko je Evropska unija v tem letu po dolgih finančne in gospodarske krize že izgubila. In če tudi bi se ta referendum lahko izkoristil za izrazito nasprotovanje irski vladi, ki ima mizerno podporo, bistveno nižjo podporo, kot jo ima naša vlada zdaj, pa že ta nima nobene podpore, so se vendarle na referendumu strateško odločili in odgovorili na vprašanje, ali ste za to, da se potrdi Lizbonska pogodba. In dve tretjine ljudi je reklo, da. Ker je bilo vprašanje jasno in je bilo razumljivo in je odgovarjalo na prihodnost in pričakovanja teh ljudi.
ni odgovarjala o tem, ali je premier vlade podkupljen ali ne, ali vlada dela dobro ali ne. Odgovarjala je na bistvo vprašanja. Seveda zaradi publike mogoče da omenimo, da to ne bi, če bi prišlo do takšnega referenduma, da ne bi bil prvi referendum, zaradi tega, ker je Francija ovirala vstop Velike Britanije v takrat Evropsko unijo in v bistvu ta referendum je prispeval, da je Velika Britanija vstopila Evropsko unijo tri leta pozneje. Ja, ja, ampak dodajmo še to in zaradi tega ima Francija še danes slabo vest in zato je Sarkozy tisti, ki predlaga, da bi Tony Blair bil prvi predsednik sveta Evropske unije. Po vseh teh letih imajo še vedno težave sami seboj in bi se radi oprali za tisto, kar so storili takrat. Ja, ampak hkrati analitiki opozarjajo, da dejansko referendum v Islandiji, če ne bi bilo takšnih okoliščin, kot so zdaj, ekonomska kriza in podobno in velike intervencije Evropske unije, finančne Islandiji, da bi bilo vprašanje, ali bi takšen referendum uspel, tudi ponovljeni referendum. Ampak imamo tu drugih vprašanj, o katerih bi rad govorili. Evo, gospod v drugi vrsti, a bi prosil, da se predstavite in zastavite vprašanje evropskim poslancem. Moram ustati. Kukuljevc. Iz Ljubljane. Glede, jaz bi se gospodu Kacinu izredno ven zahvalil. On nas je leta 1991 krasno peljal skozi vsa dogajanja. Verjeli smo mu, ampak na vsako besedo, na vsako veco, piko in dejansko, tako kot je rekel, tako je bilo. Oziroma, tako kot je bilo, tako je rekel, veliko bolj pravilno. Tudi danes nam je tole tukaj le krasno razložilo. Mislim, da mi Slovenci, zdaj vam govorim tako kot en povprečen Slovenc. Mi Slovenci se mi zdi, da v tem premalo vemo. Vsi vemo, vsak neki svoje strani, strankarsko smo tako razprti. Stranke so si danes tukaj tako ena z drugo v laseh. Hočeš, nočeš, čeprav nekdo ne hoče biti, vendar to tako je. Vidi se po vseh razpravah, jaz tega veliko gledam, sledim in vidim, da to tako je. Mi, vi, naši, vaši. Kaj smo, kaj niste. Tako za intermeco. Okolj tega problema, mislim, da se s strani politikov malo stvar tabuizira. Tabu. Zelo so stvari nejasno prikazane. Mogoče namenoma, mogoče nenamenoma, ne vem. Hočem reči, mi smo povsem tem premalj poučeni. Ravno zato bi bil recimo najbolj tudi referendum ena zelo nevarna stvar, ker tisti, ki so slabo poučeni, bojo šli na referendum in na stvar še bolj zagodlani, kot je že zdaj zagodlana, kot nekaj poenostavljeno povedano. Te obljube, te dejanska stanja, ki so, se veliko krat razlikujejo in tisto, kar se govori, tisto, kar se naredi, veliko krat ne vemo, a je to res ali ni, a je to pravilno ali ni pravilno. Zato bi jaz mogoče eno vprašanje rad postavil. Kako tukaj naprej jeti, kako tukaj zdaj nas vse skupaj na nek pošten, odkrit, pa bom tako rekel, ko vsi politiki govorijo, ta transparenten način pokazati, da bomo mi začeli enkrat vsi verjeti isto. Hrvatje so složni od prvega do zadnjega, se mi zdi, mi smo pa tukaj tako razdvojeni in to nas do konca tepe. Zato imamo toliko teh problemov, zato imamo toliko teh sestankov, ne vem, mogoče smo neenotni, kot smo včasih bili zelo enotni, bom rekel tistega leta 91 pa tako naprej, potem so se pa stvari začele krhati in močno razdvajati. Kako naprej, na kakšen način zdaj pred nas vzpostav neko stanje, neko sliko ljudi podučiti, da bo res, da bomo začeli razmišljati vsi, kot je prav. Slovencev nas je 2 milijona, pa mislim, da 2 milijona vsak je zase dovolj pameten. Vsak po svoje vleče ta voz, skup pa ne pridemo. Hvala lepa. Ali mogoče vprašanje? Ali mogoče vlada premalo komunicira z državljani, celo ko gre za arbitražni sporazum reševanja vprašanja za Hrvaško, mogoče vlada premalo je predstavila vsa ta dejstva razred medijev, nekaterih medijev, ki zdaj res senzacionalno poročajo o tem, ali to mogoče sam problem vlade v komuniciranju s vlastnimi državljani? Preden vam odgovorim na to vprašanje, vam bom povedal, kako smo delali leta 2001, ko je šlo za sporazum državljanov še Kračanov meji. Takrat smo na naši slovenski strani, po noči, preden je prišlo do tega podpisa,
povabili vse poslance iz obmejnega območja in vse župane iz obmejnega območja. Noben župan ni šel sam, vsak je imel poslance svoje regije. In so gledali svoje karte. Zelo so se razburjali, ampak na koncu so vsi razumeli, da je to skupen vložek v to, da rešimo ta problem. In šele, ko smo to naredili vse, je vlada formalno odločila in je predlog poslala v državni zbor, v odbor za zunanjo politiko. Mi smo se z njim seznanili in mi smo dali vladi mandat, da ga parafira. Potem je prišlo do obiska v Zagrebu, kjer sta bila Drnovšek Račan, od spredaj so bili ministri, sporazum se je parafiral. To initiate se reče v angleščini. Skratka, čačka se je naredila na vsako stran. S tem je bil sporazum dokončno določen in je bil pripravljen za podpis. No, na hrvaški strani se je pokazalo, da razen Račana praktično nihče v vladi tega ni videl. Kaj šele, da bi to kdo videl v saboru? Kaj šele, da bi kdo videl, ki je drugje? Ko govorimo o tem sporazumu, arbitražnem sporazumu, ne glede na to, kaj vam rečejo prvaki posameznih stran, odbor za zunanjo politiko je z njim seznanjen do zadnje vejce. Odbor za evropske integracije je z njimi, evropske zadeve, prosite, je z njimi seznanjen do zadnje vejce. Vsi člani tega odbora so ga videli. Vse opozicijske stranke, predsedniki opozicijskih strank, Žerjav, Janša, Jelinčič, vsi so bili na sestanku pri predsedniku vlade in so ga prej, preden so ga poslali v odbore, videli tudi on. Je pa dogovorjeno, da se ta sporazum ne daje v javnost, ker je tak dogovor med obema stranema skupaj s posredniki, ki pri tem pomagajo. In zdaj upiti in zahtevati, da se to da v javnost, je pač pritisk na predsednika vlade. Predsednik vlade se ni zdal pomaga drugače, kot da je hrvaški strani predlagal, naj oni umaknejo oznako zaupnosti. Hrvaška stran pa ugotavlja, da v tem trenutku tega ne more narediti. Zakaj tega ne more narediti? Ne, jaz ne bom o tem razpredal, ampak bom ugotovil, da če hoče Hrvaška napredovati proti Evropski uniji, mora v tem trenutku jasno odgovoriti, ali je pravna država, ali ni pravna država. Ali se gre boj proti organiziranemu kriminalu in korupciji, ali ne. Ali bo razčistila nekatere stvari, zaradi katere so ljudje dobesedno v krču na Hrvaškem in ne morejo verjeti, da so se take manipulacije finančne ali drugačne dogajale. In oni hočejo imeti najprej odgovor na ta temeljna vprašanja, ali je njihova hrvaška država vredna njihovega zaupanja in če je vredna tega zaupanja, potem bo lahko odgovarjala tudi na druga vprašanja, ki presegajo meje oziroma zadevajo odnose s sosedi. Zato pač v tem trenutku to ni mogoče. In zato se mi zdi v tem trenutku nekorektno z naše strani brcati v našega predsednika vlade, ker to ni odvisno samo od njega. To je pač odvisno tudi od tega, kdaj bo Hrvaška pogoltnila ta svoj knedl, ki ga je zdaj dobila. Ta knedl se je pa pojavil tist trenutek, ko je bila dvignjena blokada. Ko ni bilo več zunanjih blokad in so se v trenutku razkrile vse notranje blokade na Hrvaškem. In je hrvaška javnost ugotovila in rekla, ups, ups, pa niso to samo Slovenci. Mi imamo doma veliko dela. In zdaj se Hrvaška ukvarja s svojo domačo nalogo. Zato je nekorektno, da mi od njih zahtevamo v tem trenutku, da se lotijo magisterija, če morajo najprej narediti maturo. Dejmo jim možnost, da naredijo to domačo politično maturo, da se dokažejo pred domačo in pred evropsko javnostjo in da potem grejo na naslednjo fazo. Poskušam čim bolj razumljivo razložiti, da bi ugotovili, da razpravljamo o stvareh na zelo različnih nivojih
in da ni so izpolnjeni vsi pogoji, da bi o tem, na način, kako razmišljamo mi, razmišljali in odločali tudi na Hrvaškem, ta hip. Prihodnje pa bodo. Za nocošnjo poslansko večer smo prejeli veliko število različnih mailov. Mogoče bi nekaj vprašanj povzel oziroma v eno vprašanje. Pri ljudih se ustvarja vtis, da je hrvaška predsednica vlade se sprehodila do Ljubljane julija letos in deblokirala hrvaška pogajanja. Mi nismo dobili po mnenju prebivalstva nobena zagotovila, da bomo imeli stik do odprtega morja. Zdaj vas bomo vprašali in potem, da bi s to temo prenehali, da bi se tudi pogovarjali o kakšni drugi temi. Ali državljanke in državljani morajo biti zaskrbljeni in ali bo zaščiten slovenski nacionalni interes glede stika odprtega morja predlaganim arbitražnim rešitvam oziroma predlogom arbitražnega sporazuma? S tem postopkom, ki ga zdaj imamo, smo v izhodišču zaščitili slovenske nacionalne interese in smo našli način, ki nas v relativno kratkem času pripelje do rešitve, ki razbremeni obe državi in ima omogoči, da gradita dobrososedske odnose in da izkoriščata v prihodne prednosti, ki jih članstvo v Evropski uniji prinaša obema državama, vsem državljanom obeh držav, ki jih prinaša tudi boljši možnostim za investiranje pri nas in pri njih. Naše investiranje, ko rečem naše investiranje, je to investiranje strani Evropske unije, kajti tudi slovenske investicije so evropske investicije. Torej, tukaj ne gre zdaj za 2 milijona proti 4,3 milijonom, tukaj gre za sprostitev priložnosti, ki jih širitev Evropske unije prinaša na širše območje, na celotno Zahodni Balkan in ki omogoča, da mi vse te prednosti in priložnosti izkoristimo tudi za finančno in gospodarsko okrevanje. Zato se mi zdi, da ima Pahor prav, ko si tega želi čim prej, kajti pozitivne posledice se bodo začele dogajati takrat, ko bo to rešeno. Dokler se pa stvari še vedno vlečejo ali pa zaostrujejo, imamo pa, kako ne rečem, odlok pozitivnih zgodb in pozitivnih posledic. Javnost veliko ve o delovanju državnega zbora. Glede, da je že drugi mandat v Evropskem parlamentu, zanima nas, kako poteka vaš delovni teden, mogoče kakšen delovan dan kot evropskega poslanca. Kakšna je bistvena razlika med poslanci državnega zbora in evropskim poslancem? V Sloveniji so vsi poslanci izvoljeni neposredno in predstavljajo volilne okraje, odkoder prihajajo in stranke, ki jih zastopajo. V Evropskem parlamentu pa smo Slovenke in Slovenci izvoljeni v Sloveniji, smo pa tam zato, da bi ščitili širše evropske interese. In ključna razlika med državnim zborom in Evropskim parlamentom je v tem, da smo mi, evropski poslanci, praviloma v konfliktu z vladami in predsedniki svojih držav, ker imajo ti veliko ožje nacionalne interese na škodo širših interesov in mnoge stvari, ki bi bile dobro potrošnikov, državljanov, zamegljujejo in v ospredje pojav postavljajo nacionalne interese. To je velika razlika. Jaz sem tam predvsem evropejec. In moja naloga je, da podpiram projekte, ki bodo, da me boste razumeli, znižali tarifo za uporabo mobilne telefonije. Vsem v Evropi, ne samo nam. To pa pomeni, da moramo zlomiti vse multinacionalke, vse naenkrat. Da moramo pripraviti take rešitve, ki bodo omogočale, da znižamo stroške in da mu omogočimo boljši dostop mnogim. Zato se tukaj kaže konflikt interesov. Mi kot nacionalna država
smo strašno nezadovoljni z italijanskim komisarjem Tajanjem, ki ni zadovoljen z našim vinjetnim sistemom. Ampak on je tam zato, da to primerja na evropski ravni in ugotovi, da je to drago za tako dolžino cest in za tako kvaliteto cest, kot jih dobite za ta denar. On ščiti evropske državljane. In mi, državljani Slovenije, ne smemo odirati drugih evropskih sodržavljanov, zato da mi rešujemo svoje finančne probleme. Enako za vse. Tukaj so te hudi konflikti in te velike razlike. Jaz lahko marsikaj poskušam postoriti za Slovenijo, za naše interese, ampak pri tem ne smem priti na vzkrižje z evropskimi interesi. In zato je zelo dobro, če pride Evropski parlament ljudje, ki vedo kaj več, kot pa samo tisto, kar se dogaja pri njih doma. Gospod Kacir, recimo, a lahko nam poveste, kakšen primer, ki ste imeli dvom, da se opredelite med slovenskim in evropskim interesom, ki ste imeli dejansko težavo? Ja. Gospod Borut Pahor je rekel, da Slovenija podpira Barossa. Jaz ga ne podpiram in nisem glasoval za njega. Gospod Barroso, predsednik Evropske komisije, je kadrovska rešitev, ki opravlja to funkcijo zaradi tega, ker se nekaterim državam ne zdi nevaren. Ker ne posega v njihove pristojnosti. Ker ni dovolj močan, da bi jim rekel tisto, kar jim gre. Jaz si pa želim močnega funkcionarja, ki bo ščitil evropski interes. In zato na eno konkretno vprašanje do jutra moram odgovoriti na zaspetno stran. Ali oziroma koga bi jaz predlagal za prvega predsednika sveta, odgovarjam ga gospoda Barossa. 5 let je bil v komisiji, naredil je manj, kot bi si jaz želel, če je tako dober, če so tako prepričani v njega, ne ga imajo za predsednika sveta, mi si pa poiščemo drugačnega predsednika Evropske komisije, ki se bo skupaj z nami trudil in bo naredil več Evrope za Evropejce. Evropski parlament ima uradno 3 sedeža v Bruslu, v Luksemburgu in Strasburu. Prejšnji teden je bilo vsa plenarna zasedanja so v Strasburu. Zelo pestra zasedanje, se govorilo o Zahodnem Balkanu, o mnogih drugih vprašanjih. Zanima nas čisto kot človeka, ko ste se vračali iz Strasbura v domovino, o čem ste razmišljali po tako napornih 4 dni? Ko sem se 3 ure vozil z avtobusom od Strasbura do Frankfurta, sem razmišljal, tako kot vedno znova, pa zakaj se moram jaz zakazan voziti v Štrasburg. Vsakič moram leteti iz Ljubljane nekam, v Brusel. In zakaj ne bi ves čas zasedali tam? Omen prostor, stalno je v funkciji, ves čas vse stvari normalno delujejo. Vam dal drugo primerjavo. Če bi vaš današnji gostitelj, direktor tega zdravilišča, imel goste na zdravljenju 1 teden na mesec, potem bi po njihovem odhodu 1 teden čistil. 1 teden se ne bi dogajalo nič, naslednji teden bi ga spet čistili in ko bi gostje prišli sem, stvar spet ne bi funkcionirala. Ker bi voda v WC-jih izhlapela, bi smrdelo, ker se lahko še ne vem kako trudiš, ti podgane hodijo po objektu, če ni stalno čiščen. Skratka, stvar ne funkcionira. Ne funkcionira zaradi tega, ker ima Strasbourg politično ozadje. In to politično ozadje v Sloveniji premalo ljudje poznajo in zato vam ga bom razložil. Ko so se ob nastanku skupnosti za jeklo in premog in potem Evropske unije pogovarjali tudi o tem, da mora imeti tudi parlamentarno dimenzijo, so Francozi hoteli, da je sedež te inštitucije v Franciji. In Nemčija na to ni pristala. In ker se takrat odločalo s konsenzom, je bila treba najti kompromis. In kompromis je bil, da se to dogaja v francosko govorečem delu Evropske skupnosti, zato se je stvar zgodila v Bruslu. Ampak ko se je pojavil parlament, so pa rekli spet v Parizu. In se niso mogli zmeniti. In Francija je vztrajala na tem in potem je Nemčija pristala na to, da je to v tistem delu Francije, kjer bi moral govoriti nemško, v Alzaciji in Loreni. Tisto, kar pa javnost ne ve, je pa ta zgodba o drugi svetovni vojni in o nemški okupaciji
Francije. Vsa lokalna administracija v času okupacije je bila kadrovsko zasedena strani nemške manjšine v Franciji. In ko je prišlo do osvoboditve, so oni to likvidirali in pospravili. In Nemcev tam ni več. In da bi pomirili te duhove, te grobove, te mrtve, se Evropska unija vedno znova, vsak mesec, s svojimi parlamentarci in parlamentarkami vrača v Strasbourg. Ker imamo avgusta dopuste, moramo priti septembra dvakrat. Zato, da Francozi vsak mesec zaračunajo rento v višini treh nočitev evropskih poslancev in poslank, naših asistentov, naših strokovnih sodelavcev v političnih skupinah in celotnega osebja parlamenta. Zraven pa še vseh novinarjev, ki to spremljajo, vseh obiskovalcev, ki pridejo gledati to inštitucijo Evropski parlament in gre za del francoske ekonomije, ki je povezana z političnim turizmom, ki prinaša toliko in toliko prihodka in ki omogoča takšno ali drugačno socialno varnost na tistem obmejnem območju. To je pa ozadje vsega tega. Skratka, jaz se vsak mesec vozim tudi z avtobusom zato, da francoski državljani na ta račun iz evropskega proračuna nekaj zaslužijo. Približno vemo, kako funkcionirajo državnozborski poslanci, njihove poslanske pisarne, kakšne vprašanja poskušajo reševati, kakšne podbude dobijajo v volilnih enotah. V vašem dosedanjem delu, s kakšnimi pobudami slovenski državljanke oziroma volilke in volilci prihajajo do evropskega poslanca? Verjetno imajo tudi kakšne zahteve, prošnje za pomoči. Kakšna je to tematika, kakšna problematika je v bistvu, s katero se soočajo državljani v odnosu do evropskega poslanca? Kako jim lahko evropski poslanec pomaga? Mogoče torej, še praktičen primer. Ja vam bom odgovoril takole. Dva mandata sem bil v državnem zboru, obakrat predsednik zunanje političnega odbora in takrat je bilo veliko več obračan, prošel strani državljanov pomoči za intervencije nad poslanca kot zdaj, ko sem evropski poslanec. Evropske inštitucije so še vedno slabo poznane med ljudmi in možnosti in priložnosti, ki jih ponujajo tudi. Tisto, kar je pa presenetljivo, ne, pa je, da mene kot evropskega poslanca veliko bolj cukajo za rokav. Na Hrvaškem, Bosni in Hercegovini, Srbiji, Črni gori, na Kosovu, kot pri nas doma. Oni nimajo svojega zagovornika in ker se moram oglašati pri temah, za katere sem zadolžen, ti iščejo možnost in priložnost. Alja in Slavko, ki vodita mojo pisarno v Ljubljani, pregledujeta maile, kjer ljudje prosijo za pomoč pri vračanju zaplenjenega premoženja, pri iskanju svoje pravice na sodišču v Strasbourgu, pri težavah, ki jih imajo z vračanjem svojega premoženja po zadnjih balkanskih vojnah, z težavami, ko so jih okrog prinesli, ko so se kot begunci morali umakniti iz dosedanjih lokacij, pa so to premoženje pobasali sosedje, pa medtem naredili celo prepise, pa izginjajo zemljiško-knjižni spiski ali pa za cela področja na Hrvaškem sploh ni zemljiške knjige, kar je eden od hudih problemov, ki onemogočajo vračanje beguncem in podobne reči. Veliko je žrtev teh vojn. Bom rekel tako, najbolj odmevna ali pa najbolj prepoznan je poskus mater in žena iz Srebrenice, ki so se obrnile name, pa smo potem skupaj spravili skozi to resolucijo o Srebrenici in zdaj pripravljamo. Gospod Kacin, evidentno je, da ste izjemno popularni v Sloveniji, ampak izjemno ste popularni, celo nekatere raziskave pravijo najbolj popularni slovenski politik na Balkanu. Prejeli ste častni doktorat Mednarodne univerze v Novem Pazaru. Največjo mogoče v tem trenutku moralno nagrado Srebrenice za človekove pravice skupaj s svojo poslansko kolegico Diano Wallis iz Velike Britanije.
Bili ste uradni predlagatelj rezolucije o Srebrenici u Evropskom parlamentu koja je sprejeta 15. januara letos. Kako komentirate te zaplete s sojenjem Radovanu Karadžiću, glede na to da ste čovjek ki je uključen u prašanje Srebrenice vrsto let? In tudi ta nagrada, ki ste jo prejeli to leto, 11. julija, u Srebrenici vas obvezuje da se še naprej ukvarjate s tem vprašanjem. Te zaplete je preprosto treba ignorirati. Mene veliko bolj prizadene, ker pomislim, kako to prizadene druge, ko vam predsednik vlade Republike Srpske javno reče, da ni bilo v Srebrenici pobitih 8000 ljudi, ampak samo 3500. Tudi če bi bilo samo 1500, bi moral mladič uhak. Torej, gre za elementarno poštenost. Dokler ne bomo individualizirali odgovornosti za te množične poboje, bomo na Zahodnem Balkanu imeli stereotipe, kjer se bo kar celim narodom pripisovalo odgovornost za ta ali oni zločin. In to onemogoča, kako ne rečem, dobrososedske odnose na lokalni ravni, da ne govorim na regionalni ali pa na državni ravni. Čakamo, kaj se bo pravzaprav zgodilo do konca leta v Beogradu. Gospod Vukčević, ki je tožilec za vojne zločine, vedno znova pove, da se zelo trudijo. Gospod Bramerc, ki je glavni tožilec, še vedno ni zadovoljen za obsegom sodelovanja. Gospod Rasim Ljaječ, ki je koordinator na politični ravni za iskanje ubežnikov, pa je rekel, da bo odstopil z funkcije ministra oziroma člana srbske vlade, če do konca tega leta ne ujamejo Mladića. Ključno vprašanje se glasi, kakšna država je Srbija, če ne kontrolira svojega ozemlja? In ko bodo odgovorili na to vprašanje, jim bom jaz kot poročevalec za Srbijo lahko odgovoril tudi na vsa druga vprašanja, ki od tu naprej sledijo. Kaj jim lahko pomagamo in kdaj lahko kaj pričakujejo. Najprej pa morajo odgovoriti na vprašanje, ali ta država kontrolira svoje ozemlje. Glede na to, da sem vodja Mednarodnega inštituta za bližnjevzhodne balkanske študije IFIMES v Ljubljani, pogosto sem priča dogodkov od država Zahodnega Balkana in pogosto slišim, da ljudje pravijo, gospod Kacin se več prizadeva, da bi naša država oziroma naše države vstopile v Evropsko unijo kot naši domači politiki. Odkud tolična zauzetost za Zahodni Balkan in za pomagati tem ljudem? Dajmo zdaj odmisliti te ljudi, o katerih mi sprašujete. Nacionalni interes Republike Slovenije je, da je naše neposredno okolje stabilno, gospodarsko in politično, da gradimo dobrososedske odnose, da se ekonomska situacija tam izboljšuje. Ker če bo v Bosni prišlo do krize, bomo imeli val beguncev in šli bodo v Evropsko unijo, prišli bodo k nam. Mi moramo vendarle zavarovati naše investicije v teh državah. Kajti delovna mesta pri nas so povezana tudi s tem, koliko tja prodamo, koliko tam naredimo. In če hočete konkreten odgovor, najprej je tukaj egoističen slovenski interes. To je naš nacionalni interes, da to stabiliziramo in če to spravimo v Evropsko unijo čim prej, tem bolje. In enako je, ko me vprašate za Turčijo. To je naš strateški interes. Naš trg se bo povečal ne samo za Turčijo, ampak za vse države tam okrog. In poskušajte razumeti to logiko. Jaz sem rabil kar precej časa, ker sem začel delati v državni upravi. Mi moramo spremeniti naš način razmišljanja. Razmišljati moramo o tem, kako bomo kaj zaslužili. Ne zakaj bomo porabili, ampak kako bomo kaj zaslužili. In zaslužek nam omogočajo samo velike količine, ki jih prodamo. Racionalizacije, povečevanje produktivnosti. Če imamo mi svoj domači trg, tako kot se prej rekel, z milijardo potencijalnih kupcev, potem je nek drug način razmišljanja. Mi smo bili v Jugoslaviji, bilo nas je 22-24 milijonov in mi smo čez noč naš trg, ki smo ga prej že izgubljali, omejili na 2 milijona. S tem nobena firma pri nas ne more preživeti.
Zdaj smo v Evropski uniji enakovreden del, naš domači trg je 500 milijard. Zakaj ne bi imeli domači trg 2 milijarde? In vse to, kar smo v teh skoraj 20 letih spremenili v naših glavah, moja generacija, bi morali intenzivno prelivati v glave mladih generacij, da se usposobijo za to, da stvar ženejo naprej, da prevzamejo firme izven Slovenije, da tam organizirajo proizvodno, da zaslužimo in da se dohodek preliva sem, zato da lahko polnimo pokojninsko in zdravstveno blagajno vse tisto, kar za tem stoji. To je pač zgodba o ekonomiji. Zato je treba v glavi podreti mnoge zidove. Zdaj je obletnica padca berlinskega zidu. Kaj vse je bilo treba narediti, da se je ta zid podrl? Ampak mi imamo ogromno takih zidov v naših glavah in ko ti zidovi začnu padati, se nam naenkrat odpre obzorje in pokažejo se možnosti in priložnosti. Te države so toliko zaposlene, same seboj, ker so na njih politične elite, ki so tam že desetletja. In gre za boj za politično preživetje, ker v mnogih teh državah so samo naslednje opcije. Prosim, novinarji, ki ste tukaj, da tega ne objavite, to je samo za ta auditorij. Mnogi politiki imajo prihodnost samo, če so na funkciji. Če niso na funkciji, so bodi si v zaporu ali pa so fizično mrtvi. In zaradi tega je njihova resnica prevladujoča resnica v teh državah tega trenutka in zato ni tega preboja, ki bi se lahko zgodil in moral zgoditi, da bi te države krenile hitreje in bi se blagostanje, bi bilo blagostanje dostopno tudi navadnim ljudem. Prosim še enkrat, da tega ne citirate. To sem razložil zato, da bi razumeli notranje blokade. Preden predam besedo publiki oziroma volilkam in volilcem, mogoče še eno vprašanje, govorite o zidovih. Od julija meseca Evropska komisija izločila Bosno in Hercegovino in Albanijo iz liberalizacije viznega režima. In vi ste, mislim, tudi simbolično povedali, da se ustvarjajo zidovi do Bosne in Hercegovine in Albanije u zvezi vizumskega režima. A je možno odpraviti, glede da novi sklep Evropskega parlamenta bo nekje 24. 25. oziroma predlog Evropske komisije, a je mogoče odpraviti to krivico, vi ste tudi dobesedno tako povedali, da je narejena krivica Bosne i Hercegovine i Albanije, da se Bosne i Hercegovine i Albanije uvrstio u seznam tih država, oziroma u svih država Zahodnjega Balkana, ki bodo od 1. januara imele brez vizumski režim. Zijad prihaja iz Bosne i Hercegovine in on vedno dostavi vprašanje. Ne, ja se prihajam iz Ljubljane. Dobro. Jaz sem začel drugače. V tem trenutku je na območju Zahodnega Balkana samo ena država, ki ji ni bil ponujen program olajšanja viznega režima, tako imenovane vizne liberalizacije, to je Kosovo. Če tega programa ni, potem morajo ljudje na Kosovu sebi pomagati na ta način, da se znajdejo. Znajdejo se pa lahko samo s pomočjo organiziranega kriminala in korupcije. Ali plačajo, ali ukradejo potrebni list, ali pa sprejmejo državljanstvo neke druge države, se tam naselijo in na ta način spreminjajo nacionalno sestavo teh držav. Kaj pomeni to za Črno goro, če se tja preseli 100 tisoč ljudi z Kosova in za njihovo stabilnost si lahko predstavljate? Kaj je to pomeni v Makedoniji, kjer je v vzhodni Makedoniji več 10 tisoč ljudi, pa jih je več kot 100 tisoč ljudi, par 100 tisoč ljudi, vzelo bolgarsko državljanstvo in zato vsi vozijo avtomobile z bolgarskimi registrskimi tablicami v strumici, zato da plačajo manj davkov in da ne plačajo carine. Kaj to pomeni za stabilnost države, si lahko samo predstavljati. Zato ne moramo prihodnosti Balkana gledati z večjimi vatli, meriti z večjimi vatli. Če je vojska, je vojska za vse, rečeno v slovenskem pregovoru. Skratka, mi v tem trenutku zahtevamo, da se ponudi Kosovu možnost viznih olajšav. Komisija je na to pristala in bo zdaj v to šla,
čeprav Kosovo strani Srbije še ni priznano. Drugo je vprašanje Bosne in Hercegovine in Albanije, ki jim je bilo, jima je bilo tako kot Srbiji, Črni Gori in Makedoniji ponujena ukinitev viz, tako imenovani roadmap, kot oni rečejo, mapa puta, načrt ukinitve, in te države si uspešno ukinjajo vize. Makedonija je to naredila 100%, Srbija in Črna Gora to delata in sta opravili že velik del posla in zdaj bodo obe dobili končno oceno, ki ne bi bila pozitivna in s 1. januarjem se to ukinja, Bosna in Hercegovina je še vedno blokirana. Mi smo ustrajali na tem, da se naredi paket petih držav, ki mi bo ta načrt ponujen in da se vse obravnava na enak način. Da se tem trem to dvigne zdaj, da se pa drugima dvema to dvigne takoj, ko bodo izpolnili pogoje. In zdaj imamo tako precej banalno situacijo, zadnje glasovanje, ki smo ga imeli v odboru Libe, kot se imenuje, je pokazal, da so bili vsi amandmaji izglasovani, razen enega, ki ga je predlagala gospa Ana Marija Koraca Bildt, soproga Karla Bildta, zunanjega ministra Švedske, in to je bila edina focka, ki je bila tam dana. Zdaj imamo sicer precej nemogočo situacijo, ko sta Albanija in Bosna hkrati na beli in na črni listi, se reče, se jim lahko ukine, ampak se jim zaenkrat še ne more, ampak ta politični preboj smo dosegli. In smo Evropsko komisijo in Evropski svet presilili v to, da se s tema državama bolj ukvarja. Moj cilj pa je, da Bosna in Hercegovina gre v ustavne reforme, da izpolni vse pogoje za ukinitev viz in da vsaj do konca 6. meseca, junija 2010, ukinemo vize za Bosno. Če tega ne bomo zdvrdili, bo 11. julija 2010, 15. obletnica začetka pobijanja Bošnjakov v Srebrenici in država bo pred največjo politično krizo znova po 15 letih. In ne vem, kdo bo takrat obvladal razmere. Mi moramo državo stabilizirati, vsem državljanom moramo dati vedeti, da spoštujemo njihovo nacionalno, kulturno in versko identiteto in da niso ljudje tretjega razreda, tretje kategorije. Če bomo to dosegli, bomo zmagovalci in bomo za Zahodni Balkan in za sebe naredili ogromno. Če tega ne bomo storili, si jaz ne znam predstavljati, kdo bi lahko takrat interveniral in stvari spet spravil pod kontrolo. Spoštovana publika, zdaj vas prosim, da zastavite vprašanja našem evropskemu poslancu. Predlagal bi, če dovolite, da so vprašanja čim krajša, tudi odgovori, da bi čim več imelo priložnost da stavi vprašanje na temo. Izvolite, predstavite se. Dobar dan, moj ime je Primak Ječatović in bi poprašal vprašanje dejansko, ki se namizuje tudi na vaš govor. In razlago ste dejansko o tem, da je Evropa precej obremenjena svojo bližnjo in daljno zgodovino. Pa me zanima, vi kot poslanec iz našega področja, koliko ste transparentni oziroma koliko ste lahko učinkoviti skozi oči recimo enega zahodnjaškega poslanca oziroma koliko imate občutek, da ste priznani z njihovi strani glede na vse te zgodovinske, se pravi na te naše zgodovinske dejavnosti na področju evropskih, ne, mislim, če razumete, skozi bližnje dane zgodovino, od Krivoželjski vojn, če pogledamo, oziroma druga svetovna vojna in tako dalje. Ne? Če mora vodja moje politične skupine Zavezništva liberalcev in demokratov, nekdanji belgijski premier Jean-Yves Verhofstadt dati kakršnokoli izjavo o katerikoli zahodno-balkanski državi, ne bo dal te izjave, preden se ne bodo njegovi ljudje konzultirali z menoj. Meni bo poslal vprašanja, kaj mislim o tem, jaz mu bom na to odgovoril in mu bom dal odgovor in priporočilo, na kaj naj odgovarja in kaj ne. In potem se bova dogovorila, kaj bo on rekel, kaj bom pa jaz dodal recimo kot član delegacije ali kot poročevalec za Srbijo. In potem bo naša politična skupina na svoji spletni strani objavila skupaj oba odgovora. Ne glede na to, da nas je samo 2 milijona, pač te stvari delamo. Če sem član delegacije za odnose s Korejskim polotokom, ki vključuje Severno in Južno Korejo, se reče najbolj nerazvito, najbolj zaprto svetovno državo, in gospodarsko najbolj propulzivno državo
tako imenovanega azijskega tigra. Potem tam sedim zato, ker imam določena znanja iz tega področja in ker je to eno najbolj kompliciranih področij. Jaz sem v moji politični skupini zadolžen za komplicirana območja, če hočete, za minska polja. Nekatere manj, bom rekel, težke teme prepuščam drugim. Naslednje vprašanje. Moje ime je Franc Hunej, jaz sem hotel se poprej nekajkrat oglasiti, ampak je med tem času moderacija zapevala celo nocojšnje srečanje že v druge vode. Med prvi vlada ena negotovost in sicer, kako bi se bo razmejevalo področje in komu bo pripadalo v primeru razpada Evropske unije. Mi smo bili v Jugoslaviji in nismo vedeli za meje. Mi smo potovali, ko zdaj potujemo po Evropski uniji. Tako kot je razpadla Jugoslavija, razpadla Sovjetska zveza, nikjer ni garancij, da ne bi nekega dne razpadla tudi Evropska unija. V tem primeru se bo postavilo vprašanje, katero teritorij je slovenski in katero je hrvaški. In v tem kontekstu, verjetno, so to današnja pogajanja in polemike o tem, kaj je naše, kaj ni naše. To je številka ena. Drugo vprašanje arbitraže, medijacije ali sodišča. Arbitraža pomeni odločitev arbitra. Končna odločitev arbitra, ki ga bodo obe strani priznale kot meritorno osebnost, ki bo tem odločila. Če so obe strani pristale na odločitev arbitra, pomeni, da bo njegova odločitev končna. V primeru medijacije je možnost polemiziranja, je možnost, če povem to malo zbolj dažnim, kako bi rekel, laičnim jezikom, se je da pogajati in se da handlati. V končni fazi je pa treba vedeti nekaj, da je Hrvaška uživala od leta 45 poseben status privilegirane države, ki za svoje početje v drugi svetovni vojni kot zaveznica si vsi nikoli ni polagala računa. Namreč treba je vedeti, 41. leta Sovjetska zveza, Angleži in Američani niso priznali NDH-ja. Ko je ta 16. junija podpisala v Benetkah pristop k trojnemu paktu, podpisali so ga, to veste, Pavelić, potem je bil Harukiri v imenu Japonske, oficijalno in Ribbentrop, je pristop k osi in ko je Nemčija napovedala vojno združenim državam, je to storila tudi Hrvaška. 14. decembra, 41. leta, Ante Pavelić pred svojimi ministri in tistimi malimi diplomati v Zagrebu bere vojno napoved Velike Britanije in združenim državam Amerike. Če bo gospoda Kacina zanimalo, kako je to zgledalo, bo bo posredoval fotografijo, ker jo imam. Ironija, ki je pri tem, vemo, zakaj so bili ustanovljeni združeni narodi. In če Hrvaška ni končala druge svetovne vojne, ker ni nekapitulirana, niti ni bila drugače preklicana, njena so udeležbe na strani nacionalsocializma, pomeni, da je še vedno na vojni. Presedan, da je postala članica združenih narodov. Še drugi večji presedan, da je postala članica varnostnega sveta, ki je izvršenje organ združenih narodov. In da bo ironija popolna lansko leto, decembra, ko je bila tudi obletnica na vojne napovedi, ki nikoli ni bila preklica, Hrvaška predseduje varnostnemu svetu. Kje je zdaj kredibilnost zaveznikov? Ostaja pa en med zavezniki. Namreč 41. leta je 13 držav, kot pravi akademik Lučić, priznalo NDH. Zavezniki ne. Stoji pa priznan Kitajci. Čangajška demokratska Kitajska je priznala NDH, pa ni dobila ponujene kapitulacije 45. leta. Torej so Kitajci še vedno faktor, ki lahko maske je zatevajo. Tu nimo grede kar zadeva brionski moratorij, sestanek na prioni.
Omenili ste šest gospodov, ki so prisostovali takrat na prijomnih srečenju vseh politikov nekdanje Jugoslavije. Na tem srečanju je predsednik Tučman omenil enega hrvaškega zgodovinarja. Jaz sem to preveril na hrvaški strani, med hrvaškimi politiki, jaz nekaj časa bil diplomacij imam sorazmerno širok znancev, in ti so povedali, mi potrdili, zakaj je to Tučman omenil. Dva od šestih prisotnih na prijomnih slovenske strani, sta mi pa na ime tega zgodovinarja rekla takole, jaz se spomnimo, da je to predsednik Tučman omenil to ime, ampak mi o njemu nismo vedeli, nič mi o njemu nismo nikoli učili in mi nismo temu dali dobene pozornosti. V resnici pa gospod hrvaški zgodovinar s karto in s tekstom dokazuje, kako celo ta Istra ni bila Hrvaška in 96. leta, ko je bil narejen reprint tega dela iz 37. piše zgodovina, doktor zgodovinskih ved. Pohvali akademika Lučiča za reprint, izdajalsko hižo in ima mnenje o srpolju iz leta 37 in nekje je vetar tolo, da še to njegovo delo vedno predstavlja nezamenljivo in nedostiživo delo hrvatske povijesne znanosti, spodi se podpiše s polnim imenom dr. Franjo Tužman. Leta 96. Vsi te materijale vam spokljacim pri meni domi. Pa me zdaj zanima naslednja zadeva. S kakšno verodostojnostjo naša stran daje hrvaški obljubam, ko pa je na dan srečanja v Trakoščanu, ko je bil predsednik Pahora pri Kosorevi, je dr. Pusičeva na televiziji jasno in glasno povedala. Mi, ako Slovenci traže, mi smo neke papire maknuli, ali to ne znači da jih nečemo v budućnosti upotrebiti. Se pravi, po stopu v Evropsku uniju, mi ćemo te papire vratiti na mjesta iz kojih smo ih izvadili. Da bi pa prosto, na čem bazira kredibilnost dogovora s Hrvaškom? Ja, veliko zanimivih tem ste načel, no, pa vam bom najprej na nekatere te odgovoril. Ne. Prvič, pri nas obstoji neka utvara, da so meje padle in da v Evropi ni več meja. Vsaka država ima meje, brez meje države ni in zato je določitev državne meje alfa in omega vstopa v Evropsko unijo. Slovenija je imela težave z Italijo ne zaradi meje, ampak zaradi dogovora o, ali pa posledic o določitvi meje, ki zadeva Ezule in zaradi tega imamo mi seveda tudi vso pravico, da govorimo o načelu pravičnosti. To zdaj izkoriščam zato, da vam nekaj o tem rečem. Obstoji dogovor med obema vladama, slovensko vlado in hrvaško vlado iz 90-ih let. Konec 90-ih let. Ko smo mi blokirani strani Italije in se zavedamo, da mi ne bomo naredili preboja, če ne izpolnimo svojih obveznosti. Zato se vladi dogovorita po načelu pravičnosti, da poravnata dolg, ki izhaja iz ozijskih sporazumov. Takrat je bilo dogovorjeno, da bo Jugoslavija plačala odškodnino Ezulo. Jugoslavija je prej razpadla, kot je plačala to odškodnino. In neplačani del si državi dogovorno razdelita. Slovenija pa ste prevzame več kot 60% tega dolga, Hrvaška pa nekaj manj kot 40%. Zaradi tega, ker na ozemlju cone B, ki ste ga prej ves čas gledali, od Savudrijskega rta navzdol ni bilo kakšnega posebnega premoženja. Tukaj gor je pa le bila tovarna Rip, Delamaris Izola, je bila ladjedelnica in to je bilo premoženje. Slovenija je ugotovila, da je pač priznala, da je bila vrednost premoženja, ki ga Jugoslavija dobila s prevzemom cone B večja na slovenskem kot na hrvaškem delu. In zaradi tega pride do plačevanja naših obveznosti. In Slovenija vse plača na fiduciarni račun pri Dresdenski banki in Rimu reče, mi smo svoje izpolnili. In Rim nima več nobenega argumenta, da bi nas blokiral.
Čeprav gre za meddržavni dogovor, ki je v obliki note izmenjan med hrvaško in slovensko vlado, Hrvaška do danes ni plačala še ničesar in jo vse to še čaka. Ampak to je hrvaški problem, to ni naš problem. To samo omenim. Govorili ste o tem, da NDH ni plačala računov zaradi svojega sodelovanja na strani sil OSI. Imate prav, ampak zakaj kluftate te Hrvate? Samo ena naša soseda je plačala račune, to je bila Mađarska. Avstrija ni odgovarjala, Italija ni odgovarjala, NDH ni odgovarjala, zato prosim, zakaj moramo mi samo Hrvaško prbirati? Samo Mađarska, ki je doživela rusko okupacijo, oziroma sovjetsko okupacijo, je morala razčistiti svojim medvojnim obdobjem. Nobena od drugih držav tega ni storila in zaradi tega imamo mi še danes velike težave, tako z manjšinami in izpolnjevanjem 7. člena Avstrijske državne pogodbe v Avstriji, kot s tem sprenevedanjem trenutne Berlusconijeve vlade, ko gre za izpolnjevanje obveznosti do slovenske manjšine v Furlaniji, Julijski krajini. O Hrvaški smo pa pač govorili. Samo zaradi zgodovinske resnice povemo, da smo mi tista država, ki ima 4 sosede in 3 sosede, niso opravile denacifikacije na tak način, kot bi človek pričakoval. Hrvaška v tem primeru še najbolj. Še najbolj. Tudi to moramo biti korektni, da to povemo. Zdaj na koncu, kje so jamstva za to? To je bilo vaše konkretno vprašanje. Mi smo se o iskanju kompromisa pogajali z mnogimi stranmi. In dogovorjeno je bilo, da se obe državi odrečeta vsem enostranskim dejanjem po 25.6.91. Zato, kakršenkoli sklep, ki ga je Državni zbor Republike Slovenije sprejel sam, brez da bi se o tem dogovoril s hrvaško stranjo, ne velja. Tako kot noben njihov akt, noben zakon, ki ga je Hrvaška, katero prejudicira mejo, je sprejela, ne velja. Drugič, Hrvaška se odreka, da bi kateregakoli od teh dokumentov predložila kot dokaz na arbitražo pri določitvi meje. To piše v pismu, ki ga je Jadranka Kosor poslala predsedujočemu Evropski uniji, se reče Evropski uniji. In to je vnaprejšnja zaveza Hrvaške do Evropske unije. Če ona tega ne bi spoštovala, potem ni več nobenih pristopnih pogajanj, stvar je ad acta. Oni so tukaj z pismom premierke to sprejeli. Zato je tukaj zelo velika teža. Mnogi se sprašujejo o tem, ali je bilo prav, da smo mi deblokirali Hrvaško ali ne. In odgovarjam, Hrvaška se je deblokirala sama, ko je poslala to pismo. Danes so mnogi pametniki pravijo, Pahor ne bi smel dovoljiti, da pride do pristopne konference. Jaz v pristopni konferenci rečem, da bi jo lahko imeli pred 4 meseci. Če bi se Hrvaška odločila, da je eno poglavje za njih zanimivo, bi z njega umaknili dokument in bi imeli pristopno konferenco za to poglavje. Naslednji mesec bi lahko imeli za 3 poglavja, ker bi neke papirje vam potegnili. Na koncu Hrvaška ugotovila, da na tak način ne more delati in je paketno se odrekla vsemu temu. Vprašanje pa se glasi, zakaj se je temu odrekla. Zato, ker je prišlo do kadrovskih sprememb, ker je v Hrvaški jasno povedano, da na tak način ne bo prišla nikamor več. Tisto, kar javnost ne ve, in to še enkrat povem spet ni za medije, je, vas spomnim, da je Sanader enkrat letos zelo vehementno napovedal, da bo šel na Varnostni svet Združenih narodov v New York in da bo tam že pokazal Slovencem, pa temu Renu, pa še komu drugmu in jim bo dokazal vse. To je bilo vse pompozno. Ko je prišel, ni bilo od tega nič. Še več. Pahor je hotel iti tam v Washington. In v Washingtonu ga ni hotel sprejeti nihče. Tako da se je tisto obisko ZDA končal z srečanjem, kjer je najvišji ameriški funkcionar
bila ameriška veleposlanica pri Združenih narodih v New Yorku. On je pričakoval, da je s tem, ko je Hrvaška stopila v NATO, postala regionalna sila, ki lahko nastopa na tak način. In tist trenutek so mu dali vedeti, da on ni tisti, ki bo v imenu Hrvaške se obnašal na tak način. Samo en moment, ali ni bil mini lapsus. Iz New Yorka je hotel Pahrić. Ne, ne, je hotel Sanaderi. Sanaderi. Prostite, Sanaderi. Vse potem kasnejši izvajanje, se ve, za koga gre, ja, ja. Mislim, da je bil lapsus. Ja, pa, da, Sanar, no. In potem se je nenadoma zgodilo, da ga ni bilo več. Koga bi ni bilo več. No. Zdaj pa imamo nekoga drugega, ki je kredibilen, je verodostojna, čeprav se na Hrvaškem še kdo iz nje dela norca, da je kuharca, danes ni več takih ljudi, ki bi to upali še na glas povedati. Gospa je vendarle vzela vajeti v svoje roke in je začela to svojo politično kuhno čistiti. In vsak dan je več ščurkov v postopku. Jaz imam doma posnetek z enega govora, kjer predsednik Mesič pravi, mi Hrvati, mi smo v ovom drugom svetskom ratu dva puta pobedili. Jaz se opravičujem za srbohrvaščino, ker ste vsi iz tega konca predeljeti še do zbele krajine, razumete jezik, ampak je malo bolj plastičen. Mi smo dva puta pobedili. Prvi puta pristupivši trojnom paktu, s tem su dobili svoju varnost. I drugi puta, pošto nismo izašli pred međunarodni sud, to se pravi sporazum Tito Šubašić. Kako se to v svetovni politiki lahko komentira, da nekdo, ki je v bistvu na strani vozi totalno zgubo vojno, to pripisuje kot dvokratno zmago? Na mednarodni ravni se z Mesičem in s temi njegovimi izjavami ne ukvarja prav nihče. A naslednje vprašanje? Dovolite, da se še jaz enega postavljam. Gospod Kacin, hvala bi jaz rekel. Plavšičevo so zdaj le uprosti po dveh tretjinah izdržane kazne, kolikor razumem je ta medijska sporočila. Vendar tukaj jaz ocenjujem, da je šlo pa za čisto na drugo zadevo. Namreč po moji oceni, po moji lastni, v prvi osebi govorim, je šlo za nekredibilnost tribunala. In sicer zakaj? Sam zaradi tega, ker so se z njo pogajali, če boš to in to, ti pa mi brišemo toliko in toliko kaznivih dejanj. To pa ne more biti. Če imamo sodnijo, vi ste pripomenili pravno državo in se strinjam s tistim, ko pravite, da v Srbiji je še problem, glede neizročitve Mladića in tako naprej. Kje smo pa mi zdaj? In kdo lahko na to konkretno odgovori, da to ni to, o kar je možno. Lejte, to, kar vam zdaj rekel, je moje osebno stališče. Ne? Vse pravno urejene države imajo inštitut skesanca. Ona je tak skesanec. Ona je bila prva znotraj Republike Srpske, ki je na sebe prevzela odgovornost, ki je na sodišču rekla, čutim se krivo. In od tem naprej so se stvari začele normalno razvijati. Skratka, nekdo je vendarle priznal, da se stvari niso zgodile od Boga, ampak so se zgodile na lokalni ravni, strani političnih vodij, ki so bili sponzorirali lahko strani tega ali onega, ne grem v podrobnosti. Ona je bila prva, ki je omogočila ta proces. Sodb se ne komentira. Sodbo se vzame na znanje, potem, ko je pravno močna. Njena obtožba je bila pravno močna in gospa je šla sedeti, če se ne motim na Švedsko. Odsedela je kar lepo število let, tudi glede na njeno starost. Dopuščam pa možnost, da je seveda to tudi neko sporočilo ubežnikom, ki jih še ni, da bodo imeli možnost, da preden odidejo z tega sveta, tudi sebe pomirijo in se srečajo sami s seboj. Vedno obstoji še nekaj dodatno zraven, ker za pomiritev v Bosni in Hercegovini ni dovolj le iskanje
Treba je ljudi poiskati, jih je pripeljati in jih je treba v imenu mednarodne skupnosti obsoditi. Kakršnakoli že bo obsodba, bo za sorodnike mrtvih preniska. Ampak zato, da nove generacije začno graditi drugačne odnose in da se začne graditi medsebojno zaupanje za prihodne generacije, je pa to minimum, ki ga potrebujemo. Najhujše, kar se nam lahko zgodi, je to, kar se nam je zgodilo pri Miloševiču, da se mu vse dokaže, pol pa Pacek umre in odide prej, preden bi bil obsojen. To pa je stvar, ki si jo ne smemo dovoljiti. Zato mi vztrajamo na tem, da se mandat Haškega sodišča podaljša še za 2 leti, da bi nihče ne mogel računati, da če se Mladić in Hadžić pojavita zdaj, pa bo tribunal prej izgubil svoj mandat za dokončanje sojenja, preden bo stvar pripeljana do konca. To se ne sme zgoditi. Zato so tukaj narejeni napori, da se to nadaljuje in motijo vse tisti, ki danes verjamejo, da bo Ruska federacija v varnostnem svetu dala veto in ne bo omogočila, da se to delovanje tega sodišča podaljša. Ta ocena je napačna. Imamo še kakšno vprašanje? Če smo poslušali in tele stvari spoznala, jaz pa drugače rekel, kaka je pa to potem stroka od te pravne inštitucije, če te ta prvo tožilci in tako naprej, bi bilo tega rekel, ja, vsi sobe še pa ni, tožilc lahko pa naplava, ampak oprostite, v take inštitucije se jaz osebno tega pa res ne morem dovoljiti, da bi mi tudi tam naklada, ker oni so skoraj dogovori. In pa na koncu, te pa oprosti, oprostite, jaz sem to prav, to ni na mojem zelo podrazno. Tudi za genocid. Genocid je pa nekaj najhujšega, ki nikoli ne zastara, on ti ga pa eliminira iz obtožbe. Te smo pa tam. Glejte, se bom vrnil nazaj na to, kar smo mi tukaj že govorili. Slovenija ima 3 sosede, v katerih se ta zgodba iz časov druge svetovne vojne in sodelovanja na napačni strani ni ustrezno končala. Predvsem 2 sta problematični. Avstrija in Italija, Hrvaška manj. Ampak o teh 2 govorim. Imamo pa Nemčijo, kjer je prišlo do Nürnberga, kjer je prišlo do obsodilnih sodb, je prišlo tudi do eksekucij, je prišlo do visokih zapornih kazni. In ne glede na to, da milijoni mrtvih in njihovi sorodniki z višino kazni nikoli niso bili zadovoljni, ker tudi za tiste, ki so bili obsojeni na smrtno kazen, preživeli trdijo, da bi morali biti večkrat obsojeni na smrt. Torej, kje so zdaj meje, se postavlja vprašanje. Odgovor je, da morajo tisti, ki stojijo za tem, iti na sodišče in da mora biti odgovornost individualizirana. Dokazana. Individualizirana. Tisto, kar je najslabše, je, da Bošnjaki mislijo, da so Srbi krivi za genocid. Za genocid je kriv tisti, ki se je odločil za ta projekt in za tem projektom pač stojijo eni taki ali drugačni. Pa zdaj ena zelo konkretna stvar. Ko se bo pojavil Mladić in bo v Hagu, bo prva priča, ki bo šla gor, general Filip Morijo, ki bo pričal o tem, kaj se je on pogovarjal z Mladićem. 1 leto, pa 2 leto in kaj od teh trditev se je pokazalo v resnici. General Morijo pač trdi, da tudi Karadžić, ki je zdaj že gor, ni glavni krivec, pač pa da je Morijo, da je Mladić izvedel tako rekoč državni udar v Republiki Srpski, prevzel vso oblast in se odločil, da svoje vojaške uspehe, ko je širil območje Republike Srpske in izganjal Bošnjake in s tem povečeval ozemlje, ki ga danes ima Republika Srpska, na koncu poskušal zadevo še s piko na i, s tem masakrom Bošnjakov, dokončati na ta način, da bi še preostalo prebivalstvo tako zastrašil, da bi zapustilo ozemlje Republike Srpske in da bi rešil vprašanje Bosne in Hercegovine do njenega razpada.
zato bo šlo. Gre za veliko večje stvari v ozadju, kot je samo ena ali pa tisoč ali pa 10 tisoč nedolžnih žrtev. Gre za političen projekt, gre za naklep, gre za zločin proti človeštvu in to stvar je treba pripeljati do te mere, da jo mi lahko zgradimo, ugradimo v našo zavest, v naš zgodovinski spomin in to ne samo na Zahodnem Balkanu, ampak znotraj celotne Evropske unije. Zato tukaj gre. Imamo še kakšno vprašanje? Preden se zahvalimo našem nocojšnjemu gostu, bom napovedal za december doktora Milana Zvera, evropskega poslanca, ki bo gostoval v istih prostorih s neko drugo temo. Zahvaljujemo se termah Krka, oziroma terme Šmerješke Toplice, direktoru Gorazdu Šosterju, evropskemu poslancu Jelke Kacinu, ki je govoril o zelo zanimivih temah, zanimivih odgovorih, čeprav in teme in odgovori vzbuje vedno določene sume, ampak nam ostane naj verjamemo našim politikom, če ne bomo verjeli, verjetno potem bo na vrsti kakšen referendum, upamo, da do tega ne bo prišlo. Hvala vam vsem, ki ste sodelovali v nocojšnji poslanski večeri evropskega poslanca.